Dve jajci sta manj od štirih. Šest jajc pa je največ. To ti reporter Milan. Od krivice do resnice. Dame in gospodje, Toti Milan, ponovno raziskujem zgodbo. Zgodaj zjutraj je in jaz sem prihitel sem na pravzaprav pogorišče, delno pogorišče pri Surovini, kjer se je včeraj zvečer ponovno vžgalo. No, gasilska društva so uspela požar omejiti in pogasiti. Je pa tukaj vidim še nekaj gasilcev, pa bom kar pristopil. Dobro jutro. Ja, dobro jutro. Tukaj Debrezje vidim. Ja, normalno. Tak smo vedno tu. Kak to mislite? Ja, ker ni prvič, pa ne zadnjič, ker je stotič, že ne vem. Pa dobro, pustima, to mene zanima intervencija, požar, kak je vse potekalo, kak dolgo je trajalo, je bilo zahtevno gašenje? A ne zahtevno, poveljnik je prišel, se zadr, štiri sesalne, prva, druga napad, tesni jaži zadnji rekel prva voda, pa gre to tak, pa to zrihtamo, ne. Smrdi edino ko pes, ne, ker to sem ti prej rekel, malo je čudno, ne, ker zdaj vedno, jaz zdaj najrajim brat, ko inšpektor prije, kaka je preiskava, ker je vedno v samo žik, ne. So mese ziku se jim nabere, da vžgejo, ne? No! Ja, no, mislim, ne vem, samo pač se veš. To tudi ni fajn, da zdaj skosi tu, posebej še v nedeljo, ne? Zdaj, če bi jaz vedel, kdo je tu, govorim, bi rekel, da je vtorek, vžgi. Je taki dan, že, ko je sredina tedna, že skoro. Ne pa nedeljo, ko ti z piknika, pa s totim lampom, pa tu te cote not, pa še veš, da tu težko dihal, fajn ni, ne? Veš, ker gledaj, kak bi to zdaj bilo? Če bi zdaj skošakal redno vun v klavnici bika, no, pa se tam in bi gre vun, tako da to je slaj primer. Košak je tak, da mu kar zravn tote firme, kaj smo tu. Kako bi bilo, da bi, recimo, tam, ko imajo plin v bohovi, da bi vsake toliko ceta plin spustili, pa bi vrezala eksplozija. Zdaj, to zdaj ne bi nikak gledalo, ne? Ali pa da bi vodo spušal. Dobro, to zdaj ni neka fora v tem ceta, ampak se vseeno slab primer. Da bi elektriko koji tak spušali. Recimo, pa toplotna na Adranske, da bi koji tak spustila, da bi tam bilo toplo, drugod pa ne. Ali pa mar prom, da bi vozo, pa pač ne bi se sploh stavilo, pa bi ljudi vun skakali. Mislim, vozili bi, samo da bi ne na postaje stav, kak bi te za to zgledalo. Pa daj pusti, kaj viža izbrezja človek? Kako ima to veze, jaz sem samo pač na primeru upozoril. Je pa zelo slabe primere si, da to sem hotel reči. Kake veze ima požar v Surovini s tem, da mar prom ne bi vstavilo na autobuzni? Isto tako, da bi rekel, ti si gasilec, pa piješ, ne, nikoli življenja. To sem hotel povedati. Pa požar je bil tudi pravim. Pa to ti pravim, pa vedno je tu požar, razumeš? Ja, dobro, to je res, ja. Zato pa bi avtobus kar vedno vozil, ne, prez da bi se vstavil. Ja, pa tega ne razumem. Zato pa ti ne rečeš prva voda, ampak si samo z masko tiho. Zato pa jaz rečem, komandiram, ne, ker jaz pa razumem. Ja, zato pa, ko dobe noče biti vas, določijo, da ste tu po noči na straži. Koga vas? Ja, vas, iz Brezja. Ja, če bi vi bili, bi tako vrelo še. Čuješ? Dobro, zdaj pa tako, kaj? Drage dame in gospodje. Dogoče seveda, se požrebe akcije. Vredo, hvala, nasledi še ene zgodbe. Sem bil Toti Milan, ne pozabite, od krivice do resnice.